Dober dan in lep pozdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja. Četrtek, 27. januar je, zjutraj je že prišla luna v znamenje strelca, kar bo okrepilo vaše veselje do potovanja, druženja, razmišljanja o prihodnosti in vam povrnilo veselje do življenja. Sproščeno vzdušje bo prevladalo in začela se vam bo vračati življenjska energija. Iskrice strasti bodo prisotne in vas aktivirale ob vam prijetnih ljudeh. Odprti boste za dogajanje in lahko vas dan popelje v bolj prijetne vode, kot ste pričakovali. Zvečer boste bolj občutljivi in tudi raznežani, zato se ne udeležujte kakšnih večjih in hudih debat. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, device, tehnice, strelci, kozorogi in vodnari. Pa srečno!